kose premaknemo, izvoli. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Tudi jaz bi začel z pravzaprav najzahtevnejšo temo, ki smo imeli danes na dnevnem redu. Skupaj smo ugotavljali, da, da je prehod na novo plačno lestvico bistveno bolj zahtevno vprašanje, kot je mogoče gledalo na prvi pogled, da tudi predlog, ki ga je podala v tej smeri, prvi predlog, ki ga je podala vladna stran, ne daje pravzaprav želenih učinkov in dejansko tudi sam ocenjujem, da v prihodnjih tednih bo ključno vprašanje najti odgovor, kako pravzaprav najti rešitev, ki bo na eni strani odpravljala plačna nesorazmerja in na drugi strani omogočila tak prehod na, na novo plačno lestvico, da bo zagotovljen cilj dviga, se pravi, osnovnih plač na nivo, ko nobena osnovna plača ne bo več nižja od minimalne plače. Jaz ocenjujem, da v tem trenutku se rešitve pravzaprav na tem področju še ne nakazujejo, se pravi, smo precej na začetku, vendar bomo ta oreh morali streti, vkolikor bomo želeli priti do zaključka teh pogajanj. Tisto, kar je za našo pogajalsko skupino ključno v tem procesu, je, da postopek prevedbe ne zamegli same problematike, ne so razmeri v osnovnih plačah, ki v sistemu danes obstajajo. Drug vsebinski sklop, o katerem smo se danes pogovarjali, na katerem je bilo že govora, je predlog kolektivne pogodbe za javni sektor. Tudi sam ocenjujem, da na tem področju zelo verjetno nekih izjemno zahtevnih vprašanj ni. Tršo vprašanja so dejansko v zakonu, kar se tiče odprave plačnih nesorazmeri. Veselim me, da smo našli vsaj na načelni ravni soglasje glede tega, kako zagotavljati nek mehanizem primerljivosti med posameznimi stebri, kar je bilo vprašanje, kot veste, ki smo ga že na začetku izpostavljali sindikati in tudi želeli, da se nek tak mehanizem vzpostavi. In vprašanje potem dodatkov za manj ugodni delovni čas, tudi sicer nabora dodatkov, ali preiti na obračun teh dodatkov v nominalnih zneskih ali pač ohraniti obstoječo ureditev v odstotkih, kar je stvar, do katere se bomo morali sindikati v nadaljevanju še opredeliti. Ena od pomembnih zadev v zvezi s tem pa je seveda, na kakšni višini bodo te dodatki tudi določeni. In ne nazadnje, sindikalna stran je podala tudi svoj predlog mehanizma za usklajevanje vrednosti plačnih razredov, ki bo zagotovo v nadaljevanju ključen, glede na to, kaj se v preteklosti pokazali, kakšne so posledice, če se vrednost plačnih razredov ne usklajuje. In v tem delu pričakujemo tudi vladni protipredlog, ki ga je vlada napovedala. Zdaj konkretne rešitve v tem trenutku ne bi komentiral. Mislim, da je to stvar, ki jo velja prepustiti nadaljnjim pogajanjem. Hvala. Hvala lepa, Janka.